Torej, na današnjem pogovoru, na regijskem srečanju, smo se dotaknili treh pomembnih tem. Prva tema seveda je povprečnina oziroma spremembe obveznosti, ki jih država nalaga občinam. V zadnjem takem primeru se je to zgodilo pri dvigu plač pomočnicam vzgojiteljcem, kar seveda ne pomeni, da mi njim tega ne privoščimo, ampak nekako se ne moramo znebiti občutka, da v tem dialogu občine nismo partner, ki bi bil vključen v te razprave in to se nam zdi zelo narobe. Druga stvar, ki se nam zdi tudi problematična, je, da nikakor ne pridemo skupaj glede pogovorov, kar se tiče uravnoteženega razvoja Slovenije. Razlike med regijami se vztrajno ves čas povečujejo in tega vprašanja pač ne naslovimo. Moram reči, da nas je tudi malo razočaralo dejstvo, da se pač nekako pokrajinizacija, torej stanovito pokrajine, odmika oziroma za njo ni prave volje, da bi se udejanjala v Republiki Sloveniji in seveda bi si želeli potem razpravo, kaj pa potem. Samo to, da ne bo regij, je lahko eno dejstvo, ampak po oblastila, ki jih imamo občine na področju, pa da sem upravljena s prostorom, bi si pa želeli več, kar bi lahko hitreje in proaktivnejše razvijali naše lokalne skupnosti. Manjši delček časa smo namenili tudi statusu župana in pa plačam županov in funkcionarjem, kjer 12 let teh plač niso bile usklajevane in so skrajno nestimulativne, kar se tiče ljudi, da bi se sploh odločili za to funkcijo oziroma upravljanje tega poslanstva. Na koncu pa seveda smo se dotaknili tudi dejstva, da potekajo oziroma se pripravljamo na volitve. SOS mora izpeljati letno skupščino, kjer bomo izvolili nove organe in tudi v tem je tekla neke razprave 29. marca, namreč upam, da bomo sestavili novo ekipo, ki bo potem naprej to asociacijo, ki združuje 182 občin, tudi vodila.